Božiča. Brez domači babici ni biskotov. Potegnili so nam iz njih najboljši recept za domače biskote. O ja, so bili res dobri, ja. Ampak tele pa še boži s čokolado. Vidim, kaj potrebujemo. Moko, maslo, jajca in čokolado. Potem pa še pekač in... ja, dobro posodo. Kaj naredimo najprej? Presejemo moko. V kozico damo maslo in jajca. Dobri.
Če je župan nekoč rekel, da je slovenski narod med narodi kot lešnik v peharju orehov, to nikako ne velja za naš jezik. V njem je vsa naša zgodovina, vse izročilo, vsa ljudska in umetna pesem, vse hrepenenje po govoru in obstajanju, vsa vera, vsi boji za obstoj, vsa resnica našega bivanja. To je naša beseda. Izbrali smo jo, da bi v njej stali in obstali. Postala je temelj in tempelj vsega našega duhovnega življenja, od nekdaj do danes. Beseda, naša hiša zaveze, naš dom. In kakšni verniki ali domovalci smo,